S poostrenim nadzorom želijo zmanjšati uporabo mobilnih telefonov med vožnjo ter voznike in voznice ozavestiti o nevarnostih, ki jih takšno ravnanje prinaša. Nevarnost je, da lahko voznik oziroma voznica zapelje na nasprotno smerno vozišče, da spregleda pešca ali kakršnokoli drugo dejanje, na katerega moramo biti v okviru samega prometa in vožnje pozorni. Čeprav je prostoročno telefoniranje med vožnjo dovoljeno, pa policisti opozarjajo, da je lahko vsak odmik od spremljanja vožnje nevaren za udeležence v prometu. Lahko rečem, da smo na območju policijske uprave Novo mesto v letu 2013 ugotovili 1182 kršitev, kar je skoraj 50% več kot v letu 2012. Uporaba mobilnih telefonov med vožnjo, od telefoniranja do branja in pisanja SMS sporočil ali elektronske pošte v zadnjih letih narašča. Po podatkih raziskave, ki jo je v letu 2011 opravila Javna agencija Republike Slovenije za varnost prometa, kar 25% Slovencev uporablja mobilni telefon med vožnjo. Čeprav so poostren nadzor prometa začeli izvajati včeraj, pa so na območju policijske uprave Novo mesto že ugotovili precej kršitev. Bi pa tukaj opozoril vse voznike, da v okviru samega akcijskega dela uporabljamo civilne opazovalce, ki sporočajo kršitve. Kazen za nepravilno uporabo mobilnega telefona med vožnjo znaša 120 evrov.